Gledalke in gledalci, to sezono se mi pa zdi, in to se mi resno zdi, da sta umetnik Republike Pahor in umetnik desnice Janša zamenjala vlogi. Glavni pa vliha je ta moment prav idol in heroj. Medtem ko Pahor počiva, ali ne vem, kaj dela, voha pomlad. Ne vem. Dejmo pogledati, kakšne ukane je pregovorni princ teme za nas pripravil ta teden. Tokrat je na Twitterju napadel duhovnika Branka Cestnika. Duhovnika! Ta je v intervjuju za Mladino povedal, da bi moral Janša oditi. Ne zaradi sebe, ampak zaradi tega, ker smo kot družba z njegovim likom preveč psihološko obremenjeni. Janša mu je takoj predlagal zdravljenje in eksorcista. Ker jasno je, če rečeš nekaj proti Janši, da si obseden s hudičem. Ali pa najmanj bolan. A si predstavljate Cestnika pri eksorcistu? Duhovnika pri eksorcistu? Satan, ven iz tega duhovnika! To so vaše domneve. Jaz pravim samo, če je župnik zrel za eksorcista, je Janša zrel za komunista. Je pa v petek potekala nujna seja odbora za kulturo na temo Janševih tvitov. Kaj ne rečem, z tega fanta še nekaj bo. Beethoven je rabil cel life. Beatli so leta igrali v garaži, preden so jih opazili. Janša, malo tvitne, bum, seja. Kaj bo še? Shodi v njegovem imenu ob četrtkih pred sodiščem. A ja, Branko Grims je na odboru poskrbel za blamažo. In zakaj je danes ta seja? Zato, da se pa ne govori o tem, le gospe in gospodi. Ker to pa je zdalenje te, ker bi vas moralo vse skrbeti. Grims, ni čudno, da imaš take poglede na svet, če si pravljice okolo brne ne bral kot otrok. Naslednja seja odbora za kulturo, Grimsa očima v strani neba. Upam, da se takaj prime. Janša, mi pa z navdušenjem čakamo naslednje komične tvite. Od srca se jim nasmijimo. Hvala. Podjetnik, vizionar in predvsem čudak Elon Musk je ta teden predstavil nov luksuzni električni avtomobil znamke Tesla. In zakaj je to pomembno? Ker gre za njihov najcenejši model do zdaj, ki cilja na širše množice. Njegov slogan bi lahko bil Nova Tesla za vsa Tesla. Ta avto je v prvih 24 urah po predstavitvi namreč rezerviral več kot 115 tisoč kupcev. Prav ste slišali, 115 tisoč ljudi je plačal 1000 evrov rezervacije, kar skupno znese 115 milijonov evrov. To je najuspešnejši Kickstarter projekt vseh časov. Slovenski leseni dildo je zbral 4000 dolarjev, recimo za primerjavo. Ne vem, kako je to možno, kdo tega ne rab? Kdo ne rab lesenega dildo? Dajte mi povedati, to je perfektni izdelek. Darilo za obletnico, hudo presenečenje za Valentinovo, ali pa res hudo presenečenje za materinski dan. Ali pa ga imamo za premijeja, kad cera nima časa. Ampak avto, ki ga je naročil že 115 tisoč ljudi, ima eno posebnost. Ta avto sploh še ne obstaja. In ne samo to, ne obstaja niti tovarna baterij. To je ena taka malenkost, zaradi katere je fajn prebrati drobni tisk. Avto je super, pocen zdelamo takoj, ker zgradimo tovarno. Lahko se boje sledi rešitev. Ja, avto je samo prototip za enkrat. Kupci pa bojo nanj čakali leto in pol. Leto in pol. Pa kaj oni mislijo, smo pacijenti na ortopedski kliniki? Inovatorju Musku je torej uspel prepričati ljudi, da plačajo rezervacijo za avto, ki ga dobijo šele čez leto ali dve. Pa to je nobena inovacija, to smo že imeli v socializmu. Nova Tesla ima isti marketing, kot stara zastava. Plačaj, zdaj dobiš, kot te pokličemo. Razen, če imaš veze, pa boš ti poklical. In kaj je naslednja stvar, ki bo Tesla uvedla? Polnjenje avtomobila na lihe in sode dneve? Ali pa to, da komejo prevzemo avtomobile, zveš, kjere barve bo? Kaj takrat, kad si katrco prevzemo? Pliz, ne bo bela, ne bo bela, ne bo bela. Trkizno zelena. Ampak, če ste se navdušili, da bi tudi vi imeli novo Teslo, vas moramo razočarati, njen doseg bo kar 350 km. Kaj ni lih najbolj primerno za slovenski trg. To pomeni, če štartaš iz Kopra, se ti baterija sprazni lih tam nekje v Prekmurju. Koš pa pol domov pršil na štorkli? Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.